Bog vas blagoslovi. Rad bi pokazal še en posnetek, ki sem ga posnel nekaj let nazaj, ko sem bil pri preroku doktorju Vurju, kako so ljudje, ki so odprtega srca za njegovo sporočilo kesanja in svetosti, padajo po tleh tam, kjer prerok hodi. To je zelo podobno, kako so ljudje, kako piše v Svetem pismu, ko so ljudje prinašali bolnike, da se je dotaknila Petrova senca. In zdaj bi pokazali na apostolska dela, 5.15. In tako so prinašali bolnike na ceste, ter jih polagali na ležišča in nosila, da bi se, kadar je šel Peter mimo, vsaj njegova senca dotaknila katerega izmed njih. No in zdaj si pogledajte, tukaj posnetek, ki sem ga posnel, ko sem bil dol. Zaradi tega, ker se ne sliši, kaj jaz govorim, zaradi čaščenja pesmi, bom jaz tukaj zdaj še enkrat pogledal. Torej, prerok je šel mimo nas ob koncu mitinga in ljudje padajo tam, kjer prerok hodi. Poglejte ljudi, kako padajo samo tam, kjer prerok hodi. Kako so njihova srca odprta za sporočilo preroka, kesanja in svetosti. To je resnično kesanje in svetost. Padajo ljudje tam, kjer prerok hodi. Kasneje, mogoče bo videno že v tem mojem posnetku, kako, ker smo bili tudi internacionalni gosti, kako ljudi odganjajo, da smo mi sploh lahko šli za prerokom potem v svoje hotele, pač tam, kjer smo bili nastanjeni. Drugače mi sploh mimo ne bi mogli iti, ker to je 1 milijon ljudi je bilo takrat. Mogoče že na zadnje sicer 2 milijona, ne vem ravno z katerega leta je ta posnetek, ker sem je 4-krat dol. Na glavno, evo, zdaj tukaj tele odganjajo, da smo mi sploh lahko šli mimo. To je, kako so ljudje odprti za kesanje in svetost. Bog vas blagoslovi.